Bila danes v drugi partiji, in je številka 43. Letos je bila v drugem krogu Wimbledona, no najboljše Ukrajinke v dvojicah, Tatarkove tu. Ma in jutri dva med posameznicami. Odlično, zdaj ima Matevžič, navdušenje med gledalci, verjetno jih je v tem trenutku okoli 500, 600 na tribunah. Drugi zapored, Levičarka s Horkendom, Maja Matevžič, 30-0. Za Majo Matevžič, 30-15. To je zdaj bil pravi odgovor na kratko žogo. In uspešen smeš. V drugo uspešno Maja Matevžič. Pravi odgovor na kratko žogo. Kar veliko krat se Tatjana Perebinis odloča za kratke. Zdaj ima že četrto priložnost, da bi oduzela servis. Blaž Trupe gotovo zdaj. In napaka tudi s Horken strani, zdaj Perebinisove. Maji Matevžič je torej prvič v dvoboju uspelo oduzeti servis Ukrajinki in vodi 3-2 v prvem. Tole je priložnost za napad Ukrajinke, potem pa odlično, mimo Ukrajinke, ki je šla na mrežo. Naša levičarka, videli boste tole še enkrat, svojim forehandom, torej kratka diagonala, 15-0. Napaka Ukrajinke, in prvi niz je končan. Maja Matevžič uspešna, 6-3. Kar dvakrat je odvzela nasprotnici servis, najprej v peti igri, ko je bilo 3-2 in zdaj tudi v deveti. Lepa igra Maja Matevžič. Lepo, pametno na koncu, ne preveč na silo, ampak zelo natančno Maja Matevžič. Poglejte tudi še enkrat tole njen zaključek za 30-30. No, zdaj je napad Maje Matevžič, pravilno je šla napad, po dobri predpripravi, stisto žogo na desno stran. Ukrajinke je prišla do lepega napada in tudi odlično zaključila Maja Matevžič. Gledajte tole še enkrat, zaključni smeš Maje Matevžič. Prav zadeti, gledajte zdaj tole dolgo žogo, tako je vkus podrsnila in narodno odskočila. Prednost ima odgovor tole Maje Matevžič in potem je zopet pogrešila Ukrajinka. Tri proti nič že vodi Maja Matevžič v drugem nizu. Žoga je zadela črto, torej to je bil kar prvi as Matevžičeve. Najboljša rešitev v tem trenutku, ko je imela prednost nasprotnica. Še enkrat tudi pogledajte, tudi na srednjo črto zadetek. Takoj odigrala na njim backhand, napaka Ukrajinke in prva zaključna žoga za zmago v uvodnem dvoboju Slovenija-Ukrajina, zaključna žoga za Majo Matevžič. Še drugi servis Tatjane Perebinis.
dober napad, potem pa napako. Dober napad je bil to sicer Ukrajinke, potem pa je napravila napako pri voleju na mreži in Maja Matevžič je slovensko reprezentanco popeljala vodstvo z 1-0 v boju proti Ukrajini. Dvoboju, ki odloča, katera od obeh reprezentant bo prihodnje leto. Ja, sigurno je, da je za nas boljše tako igrišče, bolj mehko, ker njim ustreza hitra podlaga, so boljše na hitrih podlagah, ampak jaz sem vesela, da sem na začetku prve game dobro odigrala, zdržala njene pritiske in pol je šlo vse gladko na koncu.